rade imele jajca. Ampak ne taka jajca, pa ne bomo govorili o tem, da so ženske danes zelo možače, moški pa so taki bolj ženstveni, kot so bili včasih, kajti ženske ne bi rade imele takih jajc, no, načeloma, ampak govorim o takem jajcu. Govorim o žadastem jajcu. In danes bomo govorili o eni izjemno skrivni tehniki, ki so jih držali zase stoletja. Ampak potem je prišla Karmen Bezget in bo z nami delila vso to znanje. Karmen, kakšna jajca bi zdaj? To je žadasto jajce, ne? Taka jajca bi vsa imela, ne? Ja, zdravo, taka jajca želijo, ja. Tako je, dekleta so lansko leto, ko smo imeli že eno oddajo, so pridno gledali to oddajo in me zelo velikokrat kontaktirajo, da bi, če bi lahko kupile pri meni jajčka. Zdaj stvar je tako, da samo jajčke kot tako, da daš v nožnico, ni nekega velikega pomena. Pomembno je, da ženske razumejo, kaj se dogaja in da poznajo tehnike priprave jajc, drževanja in pa tehnike, preden dajo jajčka v nožnico in pa kaj je potrebno vse to narediti, pa zato, zakaj bi to počele. Pa zakaj bi to počele? Ja. To boste, drage dame, izvedele danes. Če pa nas gledate, gospodje, pa dejte si shraniti tole oddajo za vašo damo, kajti to je stvar, ki si jo boste želeli, da jo vaša partnerka ve. Zdaj pa preden začneva govoriti o tehniki, kajti to je tehnika pomlajevanja, ne? Ja, tako je, to je izjemno odlična tehnika. Dejansko ni samo ena tehnika, ampak je zbir večjih tehnik hkrati. Tako da ena, če rečemo kot tehnika, celostna tehnika, ritual, več tehnik, tako ritual, obred in v tem ritualu, obredu je zbrano več tehnik, kajti vse te so pomembne zato, da je efekt pomlajevanja res kompleten. Ja. Poleg tega, da zadeva pomlajuje, ne, to je kar tak širok izraz, kaj še pridobijo ženske? Kakšna so še darila, ko začnejo uporabljati žadasto jajčko in to na pravilni način, takšen, ki mora biti dejansko, o tem bova danes govorili? Ja, takole, kaj ženske pridobijo? Ženske pridobijo ogromno. Se pravi, ena stvar je tista, ko delajo z mišicami in pa z preponami. To pomeni, da regenerirajo, se pravi, če so že vidne poškodbe, lahko to regenerirajo, ali pa, če pa dejansko so še v mlajših letih, takrat pa pomlajuje oziroma vzdržuje kondicijo nožnice, kondicijo maternice in pa vse, kar sodi zraven. Se pravi, če je nožnica v dobri kondiciji, potem je tudi ženska vlažna, potem je tudi ženska pripravljena zmeraj za spolnost, potem je ženska tudi vitalna, zdrava, polna spolne energije, sočna in tako dalje. To je ena stvar. Druga stvar pa je potem še kar pa dodatne, se pravi, kot splet teh tehnik zraven daje darila. To pa je tudi, ker tukaj sodi zraven tudi masaža prsi, areol, ravno zaradi tega, da se nožnica prične odpirati. Se pravi, sta povezani prsi pa nožnica. Povezani, tako. In pomembno je tudi to, zato da se pripravi res nožnica, da se sama odpre in da se začne regenerirati in pa hkrati, ko delamo masažo prsi z areol, istočasno delamo tudi pomlajevanje vseh notranjih žlez. In sploh pa, ko delamo dejansko z fokusom pozornostjo v jajčniki, takrat pa se pričnejo jajčniki regenerirati in pa, ker delamo tehniko, potem z kontrakcijo nožnice se tukaj začne porajati ogromne količine spolne energije. Ja, izjemno ogromne, ja. Ali je res, nekje sem prebrala, da če žensko pogledaš v obraz in da ima povešen obraz, to ni zaradi emšota, ampak zaradi tega, ker mišice tam spode ne delujejo. Ja, tako je, zato ker enostavno, se pravi, naše telo znotraj odseva navzven. To pomeni, to, kar je vidno od zunaj, je dejansko stanje notranjosti. In v bistvu tu so res povezane nožnica in pa notranja rodila, kaže se kot spolna refleksologija na obrazu. Recimo ženska, ki ne more imeti zaprta usta, pomeni, da je nožnica tako slabem stanju, da je ne more zapreti. Pomeni, spolna energija kar odteka. In s tem se staramo in pospešujemo procese staranja. Točno to. Tega pa nočemo. Ne, tega pa nočemo. Ja. Pripravljeni smo na žadasto jajčko in na pravila za uporabo le-tega. Ja, tako je.
Začnemo kar na začetku? Začneva na začetku. Ampak moj začetek je tašen. Jaz sem dobila udar 1 leto nazaj in moram reči, da sem zelo navdušena. Wow. Tako jaz, kot moj partner. In res, mislim, drugačen občutek je. No? Drugačen občutek je, predtem moram reči, da se mi je dogajalo to, jaz obožujem trampolin. Veš, koliko imam jaz rada trampolin? Res noro ga imam rada. Ampak se mi je dogajalo, recimo, da mi je kdaj urin ušel. To se mi je dogajalo, kar je nerealno pri mojih letih. Ne? In mišice so bolj voljne in drugačen občutek je tukaj spodaj. Tudi pri jogi, recimo, kad delam, pri vseh športih v bistvu čutim to kompaktnost. Super. In koliko pogosto si delala, če sem vprašati? Ja, kakor je veter zapihal. Kakor je veter zapihal, ja, se tako ponavadi, da ne bravo. Ampak kakor sem začutila, ampak imam spravljenega dejansko v nočni omarici, skupaj z nitko, zobno nitko in pa z takim čist naravnim razkoževalcem, pa z oljčkom. Aha, ok, dobro, pa bom pa danes šle še malo bolj detaljno, ker takrat je nisva dovolj vzele časa zate, je tako, ne? Ok. Začnemo na začetku. Čist na začetku. Zdaj, prva stvar je pri jajcu tole, kar me tudi dekleta sprašujejo. Kakšen material? Ali je lahko obsidian, ali roževec, ali je takšen ali drugačen. Zdaj tako, jaz jim povem, kar so moje izkušnje in pa kar jaz kot inštruktorica jim lahko priporočam, se pravi z področja teh izvornih taoističnih tehnik, je žad. In sicer zakaj žad? Zato žad, ker ima podobno vibracijo, vibro kot moški. Je vulkanska kamenina in pa se viš, kaj ga imaš rada v rokah, ne? Ga imam rada v rokah. Žad. In pa hkrati je, kako bi rekla, trd in pa mehak. Vse, ko ga občutiš, a ne? Prav trd in mehak. In pa mehak hkrati. Tako mora biti. Tako mora biti, ja. Druga stvar pa je, da je zelo, kako se to imenuje, termičen. Pomeni, vse si ugotovila tudi sama, ne, zelo hitro postane topel. In tudi, ko ga daš iz nožnice, ko ga držiš v rokah, vidiš, da kot da bi bil še bolj topel od tvojih dlani. Si to kdaj opazila? Kako topel. Skratka, to so tiste prednosti in pa seveda higiena in pa to, kar žad je predstavljal v preteklosti kot eno božanska kamenina, plemenita kamenina, dolgoživosti, lepote in tako dalje. To je prva stvar, se pravi material. Žad. Druga stvar pa je tale, to, kar lahko jaz priporočam. Druga stvar je pa tale vzdrževanje higiene. Zdaj pomembno je, da ženske, se pravi žad je tudi z tega vidika zelo uporabno, zato ker je dovolj samo voda. In sicer prekuhana voda. Zato najprej ga je potrebno res prekuhati, par minut, da prevreje. In potem, kar jaz priporočam, jaz sem malo bolj, kako rečem, striktne metode, priporočam to, da po vsaki in pred vsako uporabo, da malo se prevreje voda in se ga umije. In to je pomembno. Tako da ne potrebuje nobenega dodatnega čistila. Če kako čistilo, lahko ga še tudi mogoče poškoduje zunanjo površino, potem postane malo preveč hrapava. Se pravi, voda in to je to. Vroča voda, ja. Vroča voda. In pa pomembno je, da po vsaki uporabi, veš, kot to luknjica, se nitka izvleče in potem skozi to luknjico, da se po tekočo vodo res dobro izpere in potem pač z vročo vodo prelije. To je zelo pomembno, res, da redno se vzdržuje higiena. To je prvo pomembno pravilo. Higiena kljukca. Takole. Zdaj pa druga stvar je pa ta, da preden začnemo uporabiti zadostojačko, da smo pripravljene. Se pravi, našo pozornost vrnemo v telo. In sicer najbolj pomembno je v maternico. Zato, ker ko ženske vrnemo pozornost v maternico, se dejansko vrnemo na svoj izvor. In ko ženske začnemo spet čutiti maternico, ko začnemo z njo živeti, tako tudi lahko živimo z vsem ostalim naravo, lahko začutimo z zemljo in naravo in vse ostalo. Zato je prva stvar ta, da ženske svojo pozornost umirijo in da gremo s pozornostjo v maternico in se pripravijo. To je pomembno. Potem pa, ko se ženska umiri na tak način, ko res damo pozornost v maternico in ko parkrat zadihamo v maternico, se ženske čisto spremenimo. Si kdaj poskusila to tehniko? Ja. Se čist umiriš in tudi začne se... Se vem, da se čuden sliši, da se jaz zdaj lahko umirim, ampak dejansko se lahko umirim točno na ta način. Ja, to je prva stvar, se pravi umiritev pozornosti uma in pa pozornost v maternico. Potem pa kaj je pomembno? Potem pa je pomembno to, da so tudi naša čustva
tako, kako bi rekla, stabilizirana oziroma pozitivna. Zato, ker ko se porajajo velike količine spolne energija je tista, katera multiplicira sama sebe, katera pa tudi aktivira, da so čustva, ki so takrat prisotna, pričnejo bohotiti. In zato je zelo fajn, da takrat aktiviramo, prebudimo pozitivna čustva. To pomeni najprej srček, tisto ljubečo vibracijo v srčku, in sicer srček, potem, da je res da potem vse žile, to plemeniteno kri z ljubečo vibracijo pripelje do vsake naše celice. Vemo, da je vsaka naša celica lačna ljubezni, še najbolj pa maternica. In to je tisto prva stvar, da se srček odpre, in ko se srček odpre, se tu začno noge odpirati, to avtomatsko. In potem ta ljubeča vibracija te steče v maternico in potem gremo še po ostalih 4 organih oziroma 4 segmenti z vidika 5 elementarnih faz energije, pomeni zaupanje, vranico, pogum, pljučka, nežnost, mehkoba, ledvička in pa potem še 5. vrlina, jedra oziroma prijaznost. In zlitje v eno to kot ljubečo vibracijo peljemo v maternico. Se pravi, s pozornostjo usmerimo v maternico. Tako smo zdaj mentalno, ne še čisto, ampak mentalno in čustveno pripravljene. Ok, naslednja pripravljena faza? Naslednja pa je tista, kako naj rečem, ko delamo aktivno na tem, da aktivno se prične proizvodnja nožničnih tekočin in pa da se nožnica še bolj odpre in pa zmehča in da je ženska pripravljena in voljna. Okay. In sicer to pa naredimo potem z masažo prsi. Zato je potem tehnika tukaj, da z toplimi rokami, se pravi polnimi energije, a ne, tako da napolnimo, tako smo zadnjič delali, se veš, da zapremo pomagalo, da zapremo, stisnemo zadnjik nožnico, da držimo dih in damo pozornost, levo, desno roko, brez diha držimo dih, držimo nekaj časa, pozornost in ko čutimo, da pozornosti sledi energija in kri, najprej izdihnemo v dlani, potem pa nežno vdihnemo, da privabimo energijo in potem gremo čist nežno na 3, 2, 1, fajn zagrejemo rokice in potem damo na rokice olje za masažo prsi. Okay. In potem, da zagrejemo nežno prsi, dihamo, se pravi, primemo tako, da damo areolo med kazalček in sredinček, da jo ne, seveda na golo kožo, ne, da jo ne zapremo oziroma da ostane prosta in potem nekaj časa samo nežno s pozornostjo dihamo v prsi. Vdih, brez da premikamo roke? Najprej nič, najprej samo tako, da toplina prodre iz rok globoko v prsi in sicer, da spodbudi krvni obtok, da spodbudi pretok limfe in pa seveda prsi so tudi generator spolne energije in se začne spolna energija prebujati. In takrat že čutimo malo tak nežno zburjenost. To pomeni, da ko smo nežno zburjene, vemo, da je to proces, da se začne spolna energija multiplicirati. Potem pa začnemo z masažo prsi. V katero smer? Ja, zdaj tako je. Zdaj, kako želiš. Kakor začutiš. Kakor začutiš. Okay. Zdaj se pravi, potem, če gremo v smeri uljnega kazalca, zdaj v tem primeru ni tako pomembno. Ne? Zdaj priporočam najprej, da se noter masira. Zdaj pa, če čutiš ven, se pravi, da mogoče imaš tukaj malo prenakopičeno energijo, potem je boš ven. Pomembno pa je to, da masiramo nežno, ko imamo na oljene roke, vedno bolj proti areola, potem okrog areol in pa na koncu bradavičke. In sicer, da spodbudimo, da se aktivira hipofiza in da se začnejo aktivirati vse ostale žleze, povezava in hormon oksitocin, usta se navlažijo in potem dobimo tisti občutek, poleg nežne vzburjenosti, to taki občutek, seveda, ker oksitocin zraven in vse ostali hormoni sreče, zadovoljstva in nožnica se začne sama odpirati in mehčati. Okay. Ja? Tako da to naredimo, nekaj ponovitev, da začutimo, zdaj čim večkrat, koliko imamo časa boljše, ampak ne na ne na brzino. To nežno zmasiramo in potem smo pripravljene že, ko čutimo, da je nožnica odprta, mehka, jajčko, pa seveda danes nimam nitke, to sem že imela zadnjič, nitko, napeljemo nitko, to smo že predtem naredili. Tukaj je luknja vmes. Ja. Napeljamo dvojno, tako smo takrat, zavežemo in potem primemo tako jajček. Seveda pomembno pa je, da jajček ne damo hladen v nožnico. Zato jaz naredim tako, da ga dam v usta
in potem nekaj časa, tako da se temperira, zelo hitro postane topel. Ne? No in potem pa nežno jajček približamo nožnici in seveda res, da je ogrevan, tako da je primerno ogrevan in potem tako nežno in potem, kaj je pomembno? Ne, zdaj pa je tista stvar, kaj je izjemno pomembna, namreč, da začutimo jajček. Če preden pa jajček damo v nožnico, pa jaz priporočam, da jajček damo na srček. Na srček, da z srčno vibracijo, z ljubezni je prepojen jajček, zato ker dejansko je tako v ta učijo tako, da je nožnica kot lotosov cvet in da tja ne sodi nič drugega kot to, kar je prepojeno z ljubezni. Zato je pomembno, da jajček imamo rade in ko ga damo nežno k nožnici, potem poiščemo tako pravilno pozicijo, da najdemo pod katerim kotom in tako malo nežno zaokrožimo in potem tako nežno, da začutimo, da je nožnica voljna, odprta, potem pa se začno tehnike z jajčkom. Zdaj, prva point je ta, da jajčka ne gre na silo noter, ampak da nežno z nožnico vsrkamo. Se pravi, da se vsrka samo. Tako nežno vdihom in izdihom in jo nežno vsrkamo. Vse to, ko imamo delavnico, tam delamo konkretno, ne delamo samo teorijo, ampak delamo praktično. A delate praktično? Ja, praktično delamo, ja. Seveda, zato je delavnica. Super. Fantastično. Kdaj je naslednja delavnica? Ja, zdaj letos več ne, za leto so me prepričali, to je zdaj bila v soboto. Januarju? Ja, konc januarja bo, začetku februarja, tako da bo, ker je kar precej zainteresirani deklet, ampak pomembno je to, se pravi, da spoznajo ženske kompleten proces in pa... Ne, da posilijo jajc not, pa ko pa zdaj? To pa ne deluje, ja. Zato je to pomembno, da je na začetku dekle ali pa ženska začne z malo večjim jajčkom, sploh če je nožnica slabše kondicije, ker ga potem slabše čutijo, če je manjša, in potem, ko bolj strenirana, manjša jajček je bolj oprijemen, ampak prva stvar je ne na silo, prva stvar je, da ga začutijo in da znajo nežno. In to je tisto, kar ženska povrne, tisto subtilnost z nožnico. In ko ženska lahko res čuti nožnico, vsa področja nožnice, vse 3 cone, tako kot imenujejo gor do ustja nožnice, takrat je tudi ne samo, da se regenerira, pomlajuje, se pravi se potem nožnica, vemo, da zaradi hormonov potem se zoža, stanjša, potem se začne postavljati v svojo naravno mlado pozicijo in pa ogromne količine nožničnega nektarja, se pravi nožnične tekočine so proizvede, kar je zaščita za nožnico, za maternico in pa kaj je pomembno, da ženska pri tem uživa. Ko ženska uživa, ko ženska je sproščena, takrat lahko dejansko se regenerira. Wow. V januarju, se pravi, lahko pričakujemo, ne samo v Mariboru, od zdaj tudi v Domžalah bojda, ne? Zdaj smo imeli v Ljubljani, v soboto je bila v Ljubljani delavnica, tako da zdaj po vsej verjetnosti bo v Ljubljani. Zdaj šiščem taki lužkan prostor, da bi bil tak res zelo intimen, da se ženske lahko sprostijo, ja. To bi pa rekla, da se definitivno morajo. Tam so tudi jajca lahko tam dobijo. Ja, takole je. Dejansko, zdaj punce, ki me kličejo, zaradi jajca, spravim, ni point jajce, ampak da se naučijo uporabljati jajca. Tako da jajčka z tehniko, se pravi jajčka z vso modrostjo, z vso znanjem v kompletu dobijo. In pa vsaka potem izbere po feelingu in pa predtem pač glede na to malo velikosti, ali je že rodila, ali ni, skratka, da paše, da odgovarja dimenzija jajčka. Koliko je topo, pa čist malo sem ga rozagreje se. Pa tako res je mehak pa trd, res je taki, drži, to, kaj so učili pred leti in leti. Vedeli so, kaj delajo. Hvala lepa, Karmen, za vse informacije, ki si jih posredovala. In ne zamudite, absolutno ne zamudite januarskega klepeta z Karmen. Obljubila nam je posebno tematiko in sicer po 35. letu starosti, kako ohraniti to vitalnost in kako začeti izživeti vse svoje spolne potenciale, ki jih imate kot ženske, pa mogoče kakšno besedo tudi o samih moških. Mislim, da je 12. januar tisti datum predvajanja,
Sicer pa vse minule oddaje s Karmen najdete tudi na YouTube kanalu Klepet ob kavi in seveda tudi na klepetobkavi.si. Če si slišal oziroma slišala kaj zanimivega, daj potem deli tale posnetek s svojimi prijatelji na Facebooku, kjer nas seveda tudi najdeš pod Klepet ob kavi. Sicer pa raziskuj naprej vse Klepetove posnetke na YouTube kanalu in ne pozabi preveriti tudi spletne strani, in sicer www.klepetobkavi.si. Tam najdeš kup zanimivih novic, brezplačnih meditacij in drugih informacij, ki jih lahko porabiš za to, da boš živela oziroma živel bolj kvalitetno življenje.